Naslednja, ki prihajata na prodajno mesto, sta Valentina in Gregor s svojo visoko kakovostno kavo Iconic. Vajena sta predstavljati svoj produkt na sejmih in ga prodajati lastnikom gostil, a izkušen z direktno prodajo še nimata. Zato ju čaka nekaj povsem novega. Polno novih poslovnih in osebnih izzivov pa je bilo tudi obdobje od prejetja Šparovega naročila pa do dostave 27 tisoč paketov Iconic Coffee. Verjetno bi podjetje potrebovalo vsaj leto dve za tak napredek, ki se je pri nama zgodil v roku dveh mesecev. Ugotovita, da morata, če želite naročilo izvesti, spražiti kar 3 tone kave. Zanjo je to pomenilo, da morata zapustiti malo pražarno, ki sta jo ravno kar zgradila ob svoji hiši, in najeti nove, večje prostore. Ampak najprej je bilo potrebno tako velike količine visokokakovostne kave na trgu sploh dobiti. Po večini gre to za majhne kmetije, ki proizvedejo letno mogoče samo tono, dve kave. I hope you enjoy drink my coffee in Slovenia. Povežeta se s kmetom iz plantaže, odkupita prve 3 tone in rezervirata še celo naslednjo letino. A kot da obdobje že samo po sebi ne bi bilo dovolj polno izzivov, mora Gregor za 1 mesec odpotovati na Kitajsko. Čakala ga je pomembna kolesarska dirka. Sem dejansko stala sama z vso birokracijo, za redne obveznosti, za družinske obveznosti. Česar pa Valentina ne zna, je pražiti kavo. Ko se je Gregor vrnil, mu je ostalo natanko 1 mesec dni do oddaje naročila. Mes je bil skozi pod pritiskom, ker mu nisem pustila, da preveč pauze. A nista se zavedala, da poleg vsega, kar se ima dogaja, hkrati vzgajata še bodočo podjetnico? V tem času je Marija postala zelo podjetniška in nama je začela zaračunavati vsako pometanje, sesanje. Kavice odhaja. Naročilo sta izvedla pravočasno in njuna kava bo na Šparove police prišla sveže spražena. Pravo zadovoljstvo pa bosta Valentina in Gregor občutila šele, ko bodo ljudje svoje najlepše trenutke preživljali prav ob skodelici njune kave. A najprej mora končati v košaricah kupcev. Kaj sta danes pripravila za kupce? Kaj čaka na stojnici? Najboljša kava. Turška, espresso, french press, na različne načine pripravljena kava. Kava kot izdelek, tako da ja. Si jo lahko vzame za sabo. Naračunava, da bo pač to pomagalo pri prodaji. Ja. Koliko vrečk kava Iconic boste prodala? 30? Ja, mislim, da 30. Realno. Bi moglo biti realno dosegljiv cilj. Ja. Vajena sta promoci na sejmih, kamor kupci pridejo samo zaradi kave. Tam sta uspešna. Na prodajnem mestu pa si boste morala kupce izboriti. Nekaj, kar ima gre v prid, je, da je ura 9 zjutraj. Ravno pravi čas je za dobro kavo. Všeč mi je, da sta postavila kot neko mini kavarno. Zdaj pa samo še vprašanje, ali bo tole danes bolj promocija ali dejansko prodaja. Dober dan, bote kavica, direktno s plantaž, sveže praženo. Bote kavica? Imamo zdravo kavo. Imamo najboljšo kavo. Take že niste probali. Ono dva veliko kupcev zgublja, tako pa če reče ta, a boste kavo. Vsi tisti, ki jo zdaj v tem trenutku ne bi, bodo rekli ne. Medtem, ko še ona dva vprašata, a vi pijete kavo, mnogo več ljudi reče ja. In potem lahko samo to nadaljuješ. Pri kavi lahko kušate naravno in čokolado, in oreščke, in kake sadeže. Isto, ko pokušate dobro vino, isto pri kavi. Ampak če imate pod pogojem, da je res najvišja kakovost arabike. Koliko je ta kava? 3,99 €. Midva sva za nalašč napisala te podatke, ki jih na drugih kavah ne dobite. Tudi na kjeri višine raste, na kjeri plantaže raste, ker je to pomembno. To je isto res kot pri buteljčnemu vinu. Če vete, da je iz Goriških brd, vete približno kakšno okusbo. Jaz bom te brazilsko vzela. Prodala sta, ampak zdaj je to še naprej pogovor ob kavi. Super, ampak ljudje hodijo mimo. Ja, ob kavi se vsi radi dolgo pogovarjamo, ampak v uri in pol ima uspe prodati samo 3 vrečke kave. Sicer uspešno prenašata ljubezen do svojega produkta, a ne smeta pozabiti, da je danes cilj izključno prodaja. Zdaj vem, kakšen skriti kupec bo primeren za njo. K njima pošiljam nekoga, ki ne mara in ne pije kave. Tako pri njemu njuna strast do kave ne bo imela učinka.
Zanima me, ali bosta spremenila svoj prodajni pristop in vseeno poskušala prodati. Lahko nudim kavo? Ne, načeloma kave ne pijem. Aha. Ampak niste nikoli pil ali vam okus ne paše? Ne, nikoli sem pil kave. Aha. Pol je pa čas, da prvič poskusite. Kaj pa je ta kava tako posebnega? Če imate to kakovostno kavo, ki raste v posebnih mikroklimatskih pogojih, se pravi na 1000 metrov, tja do 3000 ponekod, se nastanejo posebne arome po okusi. Ja. Tako da, če vi ne pijete, priporočam, da jo kupite za mamo ali pa z punco, z sestro. Valentina se je takoj znašla in mu začela prodajati kavo za nekoga iz družine. Ja, moja mama načeloma zelo veliko pije kavo, ampak mislim, da je moja mama bolj okus pomemben. Ali bo tudi okus všeč ali... Ja, Honduras recimo, ki je srednja ameriška, je bolj taka... Američani pravijo, da ima clear body. Ima manj teh usedlin, je bolj taka blaga. Za nekoga, ki kave ne pije, mu predaja preveč informacij. Vidi se, da je začela izgubljati njegovo pozornost. Če si predstavljate šipek, in je to kot kavna jagoda, noter sta pa dva zrna kave. Okay. In ker je kava sadje, je lahko zelo sadn okus, ki ga nismo vajeni, ker komercialne kave tega nimajo. Ker v pogovoru še zmeraj ni pozvala k nakupu, jo je Jani speljal na drugo temo. Ok. Se v bistvu mogli odvesti dan jutro, pa še razmišljam, imaš še kako idejo, kaj bi lahko kupil? Mogoče kako čokolado od Štarte Slovenija, tiste 20 Chocolate, okay. Ali pa naravni deodorant, ki je bil hit produkt, ali pa kaj od tega, recimo. Okay. In Valentina je začela prodajati vse drugo, zato ji malo pomaga in jo vrne nazaj na prave tire. Kjero kavo bi pa me priporočala? Kot nekomu, ki ne pije kave. To pa je Honduras je najbolj blag. Kaj? Honduras. Nekdo, ki ne pije kave, je moral najprej kavo poskusiti, preden se je Valentina opogumila in mu dala svoj produkt v roke. A važno je, da je njuna kava končno pristala v njegovi košarici. Čas je, da razkrijem skritega kupca in predam lekcijo. Koliko imata vidva efekta od enega pogovora, pa koliko imata vidva prodaje, nismo tam. In to vi sami veste. Bolj kratka interakcija. Pač ne se bati konkretno reči, ajde gremo, vi boste tole probali. Ful vam je všeč, eno bo. Ok, pa dejte še eno. Dejte eno kus probati. 3,99 €. Splakša se. Valentina in Gregor sta v zadnji uri prodaje napredovala. Sicer svojega cilja 30 kosov nista dosegla. A bolj pomembno je to, da sta usvojila lekcijo prodaje in se naučila, kako svoj produkt zastopati pred kupci. In lepo je bilo videti, da potem, ko sta dobila spodbudo, da je treba biti hitrejši, da je tudi prodaja šla bistveno bolj navzgor. Upam, da sta to opazila. Ja. Lekcija za vse nas, da je treba biti pri prodaji malo bolj pogumen, za vaju pa zagotovo spodbuda, imate super izdelek, jaz vam želim zanj vse dobro. Srečno. Hvala.